No, Pušča končno postaja turistična ponudba v pomurski regiji, to je tudi cilj naše krajevne skupnosti. Včeraj je bil tako prvi organiziran, bi rekel, obisk. Obiskali so nas organizirana skupina žensk iz Nemčije. Ni šlo samo za ogled, ampak za neko skupno doživetje, za kar smo se tudi pač v krajevni skupnosti potrudili. Tako da smo pač to vsebino, ki jo lahko ponujamo, od, bi rekel, organiziranega ogleda do kulinarike, glasbe, tradicijo, šege in tako naprej, to skupino uspeli zadržati dobre 4 ure. Pomembno pa je to, da je na koncu bilo veliko zadovoljstvo tako na eni kot na drugi strani in je že najavljen naslednji obisk, ki se bo zgodil v mesecu septembra. Ob tej priložnosti bomo pa pripravili skupaj en tematski posvet na temo ženske.